zavzela, naprimer, glede reševanja te grške krize. Zdi se, da smo vse dobro, zdaj imamo pomisleke, ne? Ampak zdi se, da smo se kar precej globoko že spustili v to. Ne? Včeraj je bilo prav hecno gledati na Twitterju slovenske politike, kako so se postavljali zelo trdno proti tem grškim, novim grškim posojilom, ampak to je bilo potem, ko ste to rekli Francija in Nemčija. Slovenija je članica evra in seveda mi smo zainteresirani za to, da Evropska unija dobro funkcionira. Mi smo majhna država, ki nam je nek Evropska unija nek multiplikator, če tako rečem, naše moči. Mi pa seveda vseeno pod kakšnimi pogoji pristajamo na to igro in kaj za to v zameno dobimo. Mi smo istočasno, ko smo brez posebnih naporov, brez posebnih zadržkov podprli pomoč Grčiji, dobili zaušnico s strani tega evropske zunanje diplomacije. Nihče iz Slovenije ni bil imenovan. Recimo tukaj bi se dalo kaj iztržiti, pa verjetno še kje drugje, ne vem, pri teh plinskih terminalih bi Slovenija lahko, pač tukaj bi Evropa nekaj popustila, tudi pa Slovenija nekaj popustila. Skratka, spet se je vlada slabo pogajala, podobno kot se je pravzaprav slabo pogajala tudi pri socialnem dialogu oziroma pri kakšnih domačih zadevah. Mogoče še tole za konec, glede razvoja, ena pomembna zadeva, seveda tudi črpanje evropskih sredstev. V tem mandatu smo imeli nekaj žalostnih zgodb, kako se je pač ta denar porabljal, tudi konec koncev pred kratkim te preiskave, predkazenski postopek in menda tudi kazenske ovadbe. Kako gledate na to? Glejte, Evropa je resna reč. To ni Balkan, to ni, da bi se pravzaprav delalo kar po domače. So pravila, teh pravil se je treba držati. Dobra stvar teh pravil je, da si jih lahko država tudi sama postavlja. In mislim, da tukaj smo naredili premalo napora, da bi Evropi povedali, poslušajte, kriza je, sredstva, vsaka sredstva so dobrodošla, dajmo določene stvari poenostaviti, zato da jih bomo lahko hitreje črpali. Najlepša hvala. Hvala.